Nekoč je živela kraljica. Rodila je hči. Bila je tako bela kot sneg. Zato so ji dali ime Sneguljčica. Sneguljčica je kmalu izgubila mamo. In oče se je ponovno poročil. Mačeha je bila zelo lepa. Vedno je spraševala ogledalo. Zrcalce, zrcalce, na steni povej, katera najlepša v deželi je tej. Vi, kraljica, vi ste najlepši v tej deželi. Zrcalce, zrcalce, na steni povej, katera najlepša v deželi je tej. Vi, kraljica, ste zelo lepi, ampak Sneguljčica je najlepša. Sneguljčico je treba ubiti. Odpelji jo v gozd in jo ubi. Počakaj tukaj, počakaj, počakaj, da pride srna. Počakaj. Hišica.
Gremo! Kdo je sedel na mojem stolu? In kdo je vzel moj krožnik? Kdo je pojedel moj kruh? Kdo je pojedel mojo zelenjavo? Kdo je vzel moj nož? In kdo je uporabljal mojo žlico? Kdo je pil iz mojega kozarca? Joj! In kdo spi v naših posteljah? Lovec je izginil. Pobegnila sem v gozd, tako sem tekla v temnem gozdu. Potem pa sem zagledala malo hišico in sedaj sem tukaj. Ne morem nazaj domov. Kar ostani, ostani, ostani tu pri nas. Zrcalce, zrcalce, na steni povej, katera najlepša v deželi je tej? Vi, kraljica, ste zelo lepi. Toda sneguljčica je še vedno najlepša. Skriva se v gozdu pri sedmih palčkih. Grrr! Izvoli. Hvala. Hvala. Zrcalce, zrcalce, na steni povej, katera najlepša v deželi je tej? Vi, kraljica, ste zelo lepi. Toda sneguljčica je najlepša. Grr. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
Hvala. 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 Zrcalce, zrcalce, na steni povej, katera najlepša v deželi je tej. Vi, kraljica, ste zelo lepi. Toda Sneguljčica je najlepša. Je živa in zdrava. Vi, kraljica, vi ste najlepša v tej deželi. Zakaj pa jočete? Pa saj Sneguljčica ni mrtva. Saj samo spi. Kraljevič je odpeljal Sneguljčico na grad. Na svadbi je mačeha videla Sneguljčico. Prestrašila se je in se spremenila v kamen. Kraljevič in Sneguljčica pa sta živela srečno do konca svojih dni.